Mislim, da svet krajevne skupnosti je zelo pomembno, kak ljudje so tu, tako je pomembno v svetu, ampak sem vesel, ko tole malo poslušam, to dogajanje, sem zelo vesel, tukaj imam jaz izkušnje z politiko, pa ni politika to, ker tudi, ko sem jaz postal predsednik krajevne skupnosti, smo takoj se zmenili, politike to mi, mi delamo za ljudi, delamo za kraj, so ljudje različnih profilov, po politični liniji je to notri v našem svetu, pa v 4-letnem mandatu se niti enkrat še do zdaj nismo skregali. Smo veliko naredili, vsako leto dosti naredimo, nekaj pa je, ljudje, ki imajo težave, pridejo danes, jutri do nas, do tajnika, imamo radne ure, se lahko dobimo, enkrat na leto se pa tudi malo širše srečamo. Tako da jaz mislim, da na kvartal ljudi spričovati bi bil problem, vse vemo, da kdo pride na tisti, ko ima res konkretni problem, vprašanje, če bi prišel tja, tisti, ki pride do predsednika, do tajnika, pa se to uredi. Vemo pa, da krajevne skupnosti jih tako imajo letne plane, dvoletne plane in glavni se večino dela vrši po teh planih. In se mora potem to potrebno tudi potem sprejeti ta plan in ga potem realizirati. Seveda imamo pa še neke sredstva, ki jih potem tudi za take zadeve namenimo. In mislim, da na ta način, če bo vseh, če bo v občinskem svetu vse malo tega dobrega odnosa, ki ga imamo v krajevni skupnosti, pa mislim, da mi se zapadimo.